Poletje je pred vrati in prav je, da se pred sončnimi žarki ustrezno zaščitimo. Seveda smo mi zato za vas izbrali 100-odstotne naravne kreme. Ana, povejte nam, obstaja kakšna bio zaščita proti sončnim žarkom? Seveda lahko zberemo bolj naravno alternativo nasprem obstoječim izdelkom, ki so po večini iz kemičnih filtrov. Pazljivi moramo biti, da so izdelki, ki jih zberemo, iz titanovega dioksida in cinkovega oksida, oziroma da zaščitni filter tvori titanov dioksid in cinkov oksid. Pri tovrstnih izdelkih se dodaja potem še razna druga naravna olja, ki obenem blažijo kožo, ker če bi imeli samo titan in cink, seveda bi to kožo precej sušilo. Tako da najdemo takšnih izdelkih tudi aloe vera gel, ogničeva mazila, dodaja se olje karanje in karitejo ali pa karitejevo maslo. Moram upozoriti tudi, da vse te zadnje sestavine, ki sem jih zdaj naštela, že imajo v naravi prisoten naraven zaščiten faktor. Problem je samo v tem, da niso toliko obstojne in moramo dodajati še minerale kot titanov dioksid in cinkov oksid, da dobimo lepo mazljiv in obstojen izdelek. Z lahkoto lahko to tudi preverimo, se pravi, da je izdelek iz titanovega dioksida in cinkovega oksida tako, da ko izdelek nanesemo, smo pozorni, da pusti belo sled. V primeru, da izdelek ne pusti bele sledi in da se vpije pod povrhnico kože, lahko domnevamo, da sončni filter, ki je v izdelku, zagotovo ni titanov in pa cinkov. Ja, kakšna pa je razlika med kemičnimi in mineralnimi filtri? Torej, razlika med kemičnimi in mineralnimi filtri je zelo velika. Potrošnik jo z lahkoto opazi. Kemični filtri, na primer, podrejo pod povrhnico, kar pomeni, da se popolnoma upijajo, medtem ko mineralni filtri ostanejo na površini kože. Delovanje kemičnih filtrov se prične 30 minut po nanosu, kar je še posebej nevšečno zaradi, na primer, majhnih otrok, ki zagotovo ne morejo biti v sencu in na miru tako dolgo, medtem ko mineralni filtri začnejo učinkovati takoj, ko jih nanesemo. Kemični filtri imajo tudi to karakteristiko, da so na žalost alergeni in fototoksični. To pa predvsem zaradi tega, ker so pridobljeni iz virov, ki niso najbolj blagodejni za zdravje kože kakor organa. Medtem ko mineralni filtri zagotovo niso alergeni. Kemični filtri uničujejo na primer korale, tako da v določenih delih sveta so tudi že upozorilne table, če uporabljamo kemične filtre oziroma izdelke, ki vsebujejo kemične filtre, da se na primer v tistem delu morja ne smemo kopati. Dodatno zagotovilo za potrošnika pa so tudi bio kozmetični certifikati, ki morajo biti prisotni na kvalitetnih izdelkih, ki vsebujejo mineralne filtre za zaščito proti soncu. Potrošnik naj bo pozoren, načeloma večkrat ima izdelek certifikatov bolj transparenten in večkrat preverjen. Povejte nam še to, kdaj pa so sončni žarki najbolj nevarni. Tako v UVA, kakor UVB žarki poškodujejo povrhnico kože, največ UVB žarkov je med 11. in nekje 4. uro popoldan, takrat je koncentracija največja. To je tudi tisti čas, ko odsvetujemo pravzaprav zadrževanje na soncu brez zaščite. Še vedno pa opozarjamo, da vseeno sonce kakor tako pripomore tudi k sintetiziranju in utilizaciji vitamina D v telesu. Zato moramo še vedno poskrbeti za zadostno količino zaužitega sonca.